Kandidat, strokovni vodja, dobrodošli v lovišče Elde Grosuplje na uporabnosti preizkušnjega premičanja. Naj jo predstavim, sodniški del ekipe današnjega tekmovanja, vodja sodniškega zbora Jonas Poznik, geološki sodnik Fran Cvetek, geološki sodnik Dejan Poljanček in geološki sodnik Anton Selnišek. Spoštovani vodniki, danes se nahajate oziroma boste opravljali preizkušnjo v našem lovišču lovske družine Grosuplje. Lovska družina Grosuplje je praktično v celoti tudi v občini Grosuplje. Meri 6000 hektarov, tega imamo lovne površine nekje 5800 hektarov. Ukvarjamo se tudi z vzrejo fazanov, vsako leto odstrelimo približno 250 fazanov, nekaj se jih uložimo. Zdaj imamo fazanarijo, imamo pa tudi voljero za raco mlakarico, teh pa malo manj vzgojimo, tam nekje okrog 100 kosov letno, je pa v glavnem raca mlakarica namenjena za vodnike psov, za šolanja in pa za prireditve, tudi taka, kot je danes tukaj. Pravo sem povedal, imamo še 39 lovskih psov. Ta glavno, ne, za to prireditev. Zapravo, da ima prav vsak drug član ima lovskega psa različnih pasem, to je se pokrivamo, ne, to je redko. Ja. Vsem skupaj lep pozdrav, mojem imenu, imenu Slovenskega zbora. Vesel sem odnosno čestitav, ampak ste se okorajžili, pa ste se pojavili, pa ste to se napisali. Jaz upam, da bomo vsi zadovoljstvom zaključeni. Delali bomo v pravilniku. Prosil vas bi za disciplino in red. Ubogajte, poslušajte čudnika. Lep pozdrav, imenu VKD Ljubljana. Danes ponavljam, no, rekel, vesel sem, da vsi tisti, ki ste se prijavili, ste tudi prišli. Spoštovani udeleženci na naše prireditve, en lep kinološki pozdrav v imenu Kinološke zveze Slovenije. Želim, da je današnji dan, da poteka v kinološkem vzdušju, vodnikom prijetno vodenje, sodnikom pa korektno sojanje. S tem je današnja prireditev odprta. Hvala. Pokaži, srnčo, no, pokaži. Pokaži, srnčo, tam je. Je bravo. Je, pokaži. No, kje na srnčo? Pokaži jo. Ja. Domov. Lovski blagor. Druge. Če smo že tle. Čakaj. Prostor. Prostor, daj. Kje ga imaš? Pokaži ga. Pokaži ga. Pokaži, kje ga imaš. Kje ga imaš? Pokaži. Prina, bravo. Ja, bravo si, Prina. Kje ga pa imaš? Bravo, Prina. Prina si, bravo. Pojď. Hvala. Desno gor malo, tako, tako, desno, tako. Kar naprej.
Evo, tamle je začetek, zajec, cirka 200 metrov, dve kljuke, upajmo na najboljše. Ni tle same miši, le. Ja. Ja, malo. Ima ja, kar bežalo. Vem je le, kaj ne delaš, le. Išče se čma. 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 Komore pa si skrat, ne. Drži. Pusti. Da ste pa dokončili. Tako, ja. Ok. Išče. Malo voha tukaj, da. Išče. Bel levo, bel levo. Išče. Lepš malo zno, pa jaz podbuje. Išče aport, tega di, išče aport. Ja, veš kaj. Išče aport, pridna tega di, išče aport. Usmeriti je pa najlepo preišče, zdaj brez race. Potem bo pa mu dalje race. Išče, išče, naprej išče, naprej poiska, čist. Aport. Set. Set. Pusti, srednjo se. Sedi, sem sedi, sedi. Sem. Drži. Sedi, pomagaj mu se, pa dobro. Pri. Sem. Sem. Dobro. Prek. No, prekrasko je zanje. Pridna. Ja, on je motil tam. Meni prinesi. Mislim, da nič ni to rin prav. Meni prinesi. To rin prav. Tu. Pridna. Mrtvo. Ti pusti. Aport! Aport!
Ne, pa treba pogon narediti. No, daj, gremo mi pognat. Požen. Spoštovani vsi, prisotni, vodniki, kužati vsi. Torej, stvar smo pripeljali do konca, kar nas najbolj veseli, da smo uspeli vsi napraviti to preizkušnjo, ki je težka. Pač, včasih je eden boljši, včasih če je drugič boljši, vsak imam nek dan, ki je dober, kakšen dan pa tudi nismo vsi najboljši. Torej, veseli smo, da se tako končali, relativno dobrem času. Ocene so relativno dobre, vsi so dobri. Posebej moram spet pohvaliti, tako kot že vse leto, odnosno letos, celo leto, vodnice hvalimo. A ne? So spet dve vodnice, ki so skoraj vse nažgale tukaj, ne? Tako da moramo se moški malo poboljšati pa popraviti. Ne? Ni veliko manjka. In vam še enkrat čestitam za izredno lepe rezultate. Bomo šli pa od zadaj naprej. Kot sedmi, z oceno 3 skozi B, z 237 točkami, je dobil Mihevc. Mihevc Damjan za psičko. Pitam, kako je psičko že ime? Za psičko Ajdo. Naslednji, ki je dosegel, odnosno dosegel tretji nagradni razred, vendar imel pa točk za prvi nagradni razred, je pa pes Kos Mirota. Žal, pri zajcu stvar zelo zapletla in ni šlo drugače. Tako slabšo oceno in tam si izgubil vse. Veš pa drugi zmagal. Tudi imaš pa ogromno. 257 točk za prvo oceno, za dost točk. Naslednji, sička, Ami Grbec Matjaž, vodnik, druga ocena, 220 točk. Sička. Zdaj te psičke je drugače ime Jerca po domače. Tako posebej ime. Ne? Košir, Katarina. Druga ocena, druga A, 240 točk. Čestitke. Šampionka, zanče zmagala v Dragi. Prva ocena, prva C, 247 točk, Dajčar. Bravo. Evo, to je pa en mlad vodnik z mladim psom. Let pa pol starem, evo, šampion si, nimaš kaj, zmagovalec. Bravo. Potrudi se, ne, ti boš pa dejala pokale, tako. Kako že nema ime te more? Ciko. Ciko, ja, Ciko. Drugi, Gabrič, aha, druga, Gabrič. Kako je že, Kleopatra, to sem si zapomnil. Psička je pa kaj že? Ada. Ada. 248 točk, ena bel cena, čestitke. Nimaš kaj. Superca, odlično. Pa ni hotla pridat, ne? A ni hotla, ne? Ne, reka, da dela pas. Ja, ker se goni. Kot prvi je pa vaš član lovske družine Grosuplje, omahen Bojan. Da, Bojan. 236. Zdrava stara sabla, evo. Jaz sem zaključil, hvala vam, zdaj pa še Dobi Veselinšek, predsednik komisije za prepeličarje, ki so tu njegova skupina. Poštovani vodniki, s tem kolektivno čestitam v imenu Zrejne komisije za nemške prepeličarje. Veste, to je težka tekma in to tekmo jih je v Sloveniji napravilo zelo, zelo malo. Na prste jih lahko preštejemo. Mogoče. Zato pravim čestitam tudi prirediteljem, da to tekmo spravo pod streho, to, ker vsi so dobri, sposobni in seveda jih lahko tudi potem še bi na to uporabnostno preizkušnjo pregnali. Zdaj,
Najvišje odlikovanje danes za vas bo znak vodnik prepeličarja. Vsak, ki je upravi preskušno, uporabnostno preskušno, dobi, nosi ta znak. Jaz vam kar razdelil. Hvala. Še enkrat, Lovski družini Grosuplje, se zahvaljujem vsem vam, posebej Bojanu, ostalim, Jankotu, vsem, ki ste svoj čas namenili temu, to ni kar tako, ne. To je treba čas, kar ne sledi polagati, vse tret. Tako da še enkrat hvala, jaz se priporočam. Zdaj pa, kolikor ni še kdo, bi prosila delegata, da tudi konča tole našo preizkušnjo. No, ste videli, pa smo spet eno preizkušnjo dali skozi vzorno. Poslušajte, moram reči, sodniški zbor, korektno sojenje, kar se pa tiče vodnikov, pa tudi nimam pripomb. Torej, samo želimo si takih in podobnih preizkušenj in tudi kinološko vzdušje. Torej, jaz si s tem besedam zaključujem današnjo prireditev, vas lepo pozdravljam in srečno vožnjo preko domu. Kaj pa liter cvička? In naslednjo leto pa spet naprej v naslednjo.